največji korak in bližje svojim sanjam sem bila s tem, pač z samo zmago na Miss Universe. Veliko sem potovala, moram reči, sem ogromno sveta videla. Prej sem si svoje sanje uresničila že s tem, ko sem zmagala na tekmovanju, pa seveda danes, ko delam na raziskovalnem inštitutu, moram reči, da je pač to en velik dosežek sploh za mene. Moram pa omeniti med drugim tudi Tjašo, ki je izdala svojo knjigo in pa tudi med drugim imamo med nami odvetnico, zelo uspešno poslovno žensko. Ja, to pa je potovanje in šolanje na Filmski akademiji v New Yorku, tako da se tega še najbolj zdaj veselim in se trudim, da se bom do takrat čim več naučila. Prijavi se na Miss Universe in uresniči svoje sanje.